Pogled na igrišče, pogled na tribune. Prišel je trenutek, ki ga Maribor vedno pričakuje s posebnimi občutki. Evropska tekma, boj za vstop v naslednji krog kvalifikacij za Ligo prvakov. Pred 8 dnevi na Malti še nič v Ljudskem vrtu, pa drugačna zgodba. Magična moč mariborske trdnjave in vijoličaste čete za novo odmevno evropsko zmago. Eksplozija navdušenja v Ljudskem vrtu prvič v 28 minuti z vodstvom po prostem strelu, po natančnem prostem strelu Gorana Cvijanovića. Začelo se je tako, kot je izvajal Ibrahimi, Šiberas je ob odbiti žogi pokosil Boharja na rob kazenskega prostora in sodnik se ni obotavljal pri dosojanju prekrška. Trenutki čakanja zajeli smo sapo, za Gorana Cvijanovića pa je bil prosti strel kot 11-metrovka. Gol je imel dvojni pomen, odprl je vrata napredovanja, obenem pa je to na evropskem prizorišču prvi gol za učinkovitega vezista številko 20, ki je sicer v vijoličastem zadel že 27-krat. Takoj, ko sem videl, kje je prosti strel, sem vedel, da je nekako golmanov kot najboljše, kajti žoga je hitra, golman ima zelo malo časa za reakcijo in na srečo sem zadel. Ljudski vrt na nogah drugič, takoj po vrnitvi ekip iz tlačilnice v 47 minuti. Po spretnem, samostojnem prodoru strelec Mitja Viler, natančno, znova neobranljivo za malteškega vratarja. Za 2:0 in razblinjanje vseh malteških sanov po dvigu. Njegov tretji gol za NK Maribor, prav tako prvi v evropskih pokalih, prav tako ob idealnem trenutku. Vedno mi reče tudi igralci na treningu, zakaj vedno podajam, ampak pač tako pride, sem navajen, da podajam drugim. V tem trenutku smo lepo obrnili stran. Ta nasprotni igralec mi je bilo v tistem trenutku malo čudno, je šel za Ibrahimi, ki v tistem trenutku sploh ni bil nevaren za gol. Odprl sem je prostor, udaril sem in hvala Bogu šla malo mrežica. Da vprašanje zmagovalcev v nobenem trenutku ni imelo dileme, potrjujejo tudi naslednji prizori. Ob 2 doseženih golih se je zvrstilo še nekaj priložnosti z različnimi avtorji zaključnih udarcev. Med njimi je bil Tavares, Ibrahimi je poskušal presenetiti vratarja neposredno s kota. Ni šlo brez poskusa Fajića. Po nizu podaj znova Tavares do soočenja z vratarjem, ki je bil sicer premagan še tretjič, zadel je Milec, vendar se je pred udarcem znašel v prepovedanem položaju in zadetek je bil razveljavljen. Včasih se je v eni akciji poskušalo tudi večkrat in po več zaporednih poskusih kot zadnji do udarca še Rajčević. Toda gostujoči branilci so uspeli odbiti žogo pred golovo črto. Ostalo je pri 2:0 rezultatu, ki prinaša tretji krog UEFA Champions League kvalifikacij. Edini manj prijetni zadevi z brezhibnega sredinega večera sta poškodbi Mezge in Argusa, ki sta morala predčasno z igrišča. Glavna ugotovitev pa je, gremo na Ciper že prihodnji teden. Naslednji nasprotnik je Apoel. Najprej v gosteh v sredo, 31. julija v Nikoziji. Pa ne treba se sramiti reći kao što smo mi bili favoriti protiv Maltežana, tako da je Apoel favorit protiv nas, ali nogomet i zbog toga i je interesantan, zato što ne pobjeđuju uvijek favoriti. Maribor će napraviti sve da bude iznenađenje trećeg predkola. Mislim da je ova utakmica pokazala da širimo font igrača, danas dobra prezentacija Bohara, tako da ćemo, nadam se, spremno dočekati, odnosno otići na Cipar. Nismo se još počeli baviti s njim iz razloga što smo došli, nam je ova utakmica bila primjena, ali već od sutra se krećemo prema Cipru i učinit ćemo sve da tamo budemo dobri. Pred potjo pa v soboto ob 17:30 lahko spet vijoličaste junake pozdravimo v Ljudskem vrtu na prvenstveni tekmi proti Kopru.